Stara je zgodba, ki pravi vsakih 1000 let. Otrok, ki čudeže dela, rodi se na naš svet. Mama v solzah pustila, snegu je detece, na stopnišču cerkvenem, joj, kakšno gorje. Kliče se Marcelino, kruh in vino, pravi čudež Marcelino. Je pogumen in zabaven, je prijatelj. Kliče se Marcelino, kruh in vino, pravi čudež Marcelino. Vsi ga ljubijo, pozna bitja in ljudje. Bil je snežak in postal je junak. Akrobat. Presneto, ta falot lisko spettu. Kakšen kraval, sonce pa še v šloni. Končno ušlo. Kdo pa si ti? Takoj iz moje postelje. Kar mirno. Jaz sem Kim, najboljši akrobat na svetu. Poslušaj, Kim, tudi če si res najboljši na svetu, me ne smeš takole strašiti. Ampak ti me razumeš? Oprima! Neverjetno! Fantek, ki me razume. Kje so te naučili akrobaciji? Saj ti pravim, da sem zvezda. Po vsem svetu potujem z velikim cirkusom. Prima, si že videl morje? Ha, misliš tisto lužo? Že 100-krat. Videl sem že na milijone stvari. Rad bi potoval in poiskal mamico. Morda si jo srečal? O, veliko ljudi sem že srečal. Kakšna pa je? Joj, ne vem. To ti je življenje. Zmeraj na poti. Tu je tako dolgočasno, vedno ista pesem. Misliš, da je dolgočasno spati v taki posteli? Ha, jaz bi ti moral zavidati. Takoj bi zamenjal s tabo. A bi res? Pa zamenjajva. Ti ostani tukaj, jaz pa bom v cirkusu uganjal norčije. Zmenjeno! Daj roko. Narodno je le, da si nisva podobna. Misliš, da ne? Brat pregovor vedno pravi, po noči je vsaka krava črna. Ne, če so zraven krave, ne bom ostal. Ne skrbi, saj se temu tako reče, tu okrog ni nobene krave. No, če je tako... Daj mi svoj jopič. No, kakšen sem? Odlično. Zdaj se moraš samo še obnašati kot opica. Nasvidenje, Marcelino. Hej, pa ne tam. Skozi okno. Zdaj si vendar opica. Res moram? Daj no, kaj še čakaš? To je življenje. Kje je vsiljivec? Tokrat mi ne bo ušel. Samo Marcelino je. Kakšen zloben nepridiprav, Leon. Staraš se.
bi nama prosim povedal, kaj se to pravi? Zdaj sem opica. Prepotoval bom ves svet. Gresta z mano? Seveda ne. Vse, kar potrebujem, je tu, v samostanu. Tudi prav. Se vidimo. Nekdo mora paziti nanj. Prav, saj že grem. Me pa res zanima, kaj boste ušpičila tokrat. Ta Marcelino že spet poležava. In zvečer ga je nemogoče spraviti v posteljo. Kakšen čukec! Marcelino, vstani! Nisi slišal kikirikanja? Le, kaj je narobe z njim? Kaj je to? Sveti Frančišek, pomagaj! Opica je! Opica! V Marcelinovi postelji je opica! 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 Kaj pa je? Čemu vas tako? Oče, v opičini postelji, kaj pa blebetam, opica v Marcelinovi postelji! Pomirite se, ne razumem vas. Marcelino je izginil, v postelji je opica, skočila mi je... Kakšne neumnosti pa kvasite, zberite se. Opica, splezala je na zvonik! Vrniva se, to ni kraj za fantka. Nisem fantek, opica sem. Samo pogledal bom. Lahko me počakaš kar tukaj? Riva. Trma, mala. Pred mano je še dolg dan. To je najbrž moja postelja. Kdo si? No, jaz sem Kim, opica. Česa ne poveš? Res, da se oglašaš kot opica, ampak podoben ji pa še malo nisi. Kim ima veliko večja ušesa. In kam si skril svoj rep? Ti nisi opica. Kaj da ne? Poglej. Bravo, odličen akrobat si. Tako dobre salte še nikoli nisem videl. Malo sem izvajet. Če je pa tako, ja, pa kar za mano. No, zdaj smo pa tam. Splezaj tja gor. Tja gor? Seveda, Kim bi zmogel z zavezanimi očmi. Kaj pa, če bi začela s čim lažjim? Tista figa ni tako slaba. No, zdaj pa dovolj, takoj gor. Pusti fanta pri miru, debeluhar. Sej sem ti rekel, da sem opica. Kar poglej. Joj. Kaj pa počneš tu? Pobrala te bom, potepinka. Kim, ti nevihanec. Čas je že bil. Kim, kaj je narobe? Veronika. Ampak, Marcelino, kaj počneš tu? Sem ti rekel, da ni nobena opica. To pa ni bilo prav težko ugotoviti. Kaj si pa misliš, da tako le plezaš? Nevarno je. Samo nastopati sem hodil in s tabo potovati po svetu. Kaj vse ti pade na pamet? Ne veš, da je težko oponašati opico? Lahko se naučim, prosim, dovoli, da poskusim. Morda. Tu ga ni, ne duha, ne sluha v njem. Ste videli? Izginil je. Gotovo imajo čarovnice prste vmes. Neumnost. Boste že videli, kako hitro se bo pojavil, ko bo lačen. Res je, dobro kosilo reši vse zagate. Le kje bi lahko bil? Ven sem rekla! Zgini ven! Ven!
Ujeli me bodo. Ne boš pomagala Marselinu? Ne boš me pretental. Dobro vem, da nisi Marselino. Saj nisem neumna. Pojdi že, pojdi že. Dobro jutro, oče. Se lahko pogovoriva? Oprosti, mala, rad bi ti pomagal, a imam polne roke dela. Rada bi se pogovorila o Marselinu. O Marselinu? Kje pa je? Kaj se mu je zgodilo? Povedala vam bom. Fant bi bil rad opica in opica bi bila rada fant. Zato bomo štimipala se bomo. Ja, mogoče bo pa delovalo. Poskusiti ni greh. A pazi, da si ne bo kaj naredil. Marselino, pridi dol. Oprosti, da te nismo prepoznali. Potem je opica Marselina. Pri moji veri res so čarovnice. Hej, sem rekel, da sem Marselino. Kdo bi si mislil? Lahko res ostanem? Tako je, Marselino. Predstojnik je rekel, če si res želiš. Kdaj odpotujemo? Ne učakam si. Najprej se moraš naučiti nastopati kot Kim. Misliš, da bo zmogel? Seveda bom, z lahkoto. Se sploh ni težko. Samo vaditi bom moral. No, potem pa kar začniva. Daj, Marselino, kaj še čakaš? Samo po žici se moraš sprehoditi. Senca te bo varovala. A ni previsoko? Potem bi bilo prelahko in nihče ti ne bi hotel gledati. No, daj, začni že. Takole ne boš nikoli dober akrobat. Že vidim, kako ga bo polomil. Raztreščil se bo. Bodi no, vsaj enkrat tiho, živciraš me. Zamočil bo. Veronika, prosim, pomagaj mi dol, prosim. Kakšna opica pa si? Daj no, spravi se na noge in poskusi znova. Jaz sem opica. Uspelo mi bo. Kaj za vraga počne ta tepec? Če je Leon tukaj, kdo potem pazi na kokošnjak? Hvala. Vse v redu? Seveda, skoraj mi je uspelo, a ne? Prav, pa ponoviva prvo lekcijo. A, E, I, O, U. O, I, A, E. Si fant ali nisi? Usedi se nazaj na svoj stol. Naučiti se moraš brati in pisati. Daj no, prepiši te črke. Ne, dovolj za danes. Mislim, da si se zaenkrat naučil čisto dovolj. Pomagaj raje bratu Kašci v kuhinji. Gospod, kaj si poslal nad nas? Upam, da gre Veroniki kaj bolje z Marselinom. Samo skozi obroč moraš skočiti. Močno se odženi, pa bo. Bi poskusili brez ognja? To pa ne. Ne bi imelo smisla. Pazi, da ne boš končal pečen kot kakšna odputk brata Kašce. Uspelo mi bo. Bi bil rad opica ali ne? Kim med skokom izvede še salto, veš? No, odloči se. Že vem, Leon naj skoči. Zelo pameten je. Tako bi v predstavi nastopali različni... Daj no, Leon, pomagaj mi. Pa tako dobro se nama je godilo v samostanu.
Prav pa bom. Hvala, prijatelj. Vidiš, kako je dober? Res je, morda je boljši kot Kim. Mislim, da bo kar on potoval z nami. Jaz? Po cirkusu? Pa kaj še? To pa ne. No, boš zdaj skočil ali ne? Uspelo mi je, poskusimo z dvema. Le kaj se dogaja tu? No, kaj pravite? Jaz jih že ne bi razbil. Sjajno, prelepo. Kaj pa je? Kdo si? Družinski prijatelj. Kdo si ti? Ne vidiš, da sem Marcelino? Marcelino? Navaden cirkuški klovn si. Tudi jaz nisem od muh, kaj? Imaš rad cirkus, kaj? No, kaj boš rekel na tole? Pomoč! Zdaj pa poskusiva z najtežjo točko. Ne moreš si predstavljati, kako uspešna je. Samo pomisli. Predstave je že skoraj konec in gledalci mislijo, da so videli že vse. Potem Kim prijaha na konju. Najpogumnejši, najspretnejši jahač na svetu je. O pogledu nanj je občinstvo navdušeno. Si lahko predstavljaš? Aha. Saj ne bo po eni nogi plesal na konju, kaj? Se bojim, da, razen če bi ti namesto njega. To ni smešno. Si prepričan, da veš, kaj moraš storiti? No, seveda, ampak mogoče bi raje jaz žongliral in bi medved zajahal konja. Jaz? Da bi jahal? Zmešalo se mu je. Kaj misliš? Bi rad, da te zajaha medved? Mislim, da mu ni preveč všeč. Pretežak je zanj. Očitno mislijo, da si debel, prijateljček. Zelo smešno. Pomiri se, ne skrbi, noben medved ne bo splezal nate. Jaz te bom zajahal in to prav tako spretno kot Kim. Pripravljen? Si se udaril? Ne, pristal sem na mehkem. Prevroče je. Ste prepričani, da bi ga umili? Seveda sem prepričan. Saj si, fantek, ne? Potem te pa moramo umiti. Fantki se umivajo skoraj vsak dan. Joj! Kaj, če bo voda razdrla čarovniški urok? Voda je dobra, z njo ni nikoli nobenih težav. Milo! Mislim, da bo tole dovolj. Upajmo, da bo res. Je kaj narobe, Marcelino?
prav vse kosti me bolijo. Tole z opico ni tako lahko. Malo pogrešam samostan. Dobro hrano brata Kašce, zgodbe brata Ptiča in celo pouk prijatelj. In kako rad bi spal v svoji posteli. Kaj še čakava? Gremo no domov. Ne morem. Rekel sem, da lahko živi v samostanu. Obljuba dela dolg. Oprosti. Že dobro. A kaj bova storila? Obljuba dela dolg? Kaj je bilo to? Kim? Jaz tega ne morem več. Biti otrok ni lahko. Kaj šele biti opica? Čisto sem zdelan. Kaj? Ko bi spet zamenjala. Sploh ne bi bilo slabo. Jupi, domov greva. Odhajaš, Marselino? Ja, pozabil sem, da moram nahraniti prijatelja s podstrešja. Sploh nisi bil slab. Pa še to, pri nas boš vedno dobrodošel. Veseli te bomo. Zares? Jupi! Se vidiva, Marselino. Adijo, Veronika. Vedno te bom vesela. Dober večer. Prinesel sem ti kruh in vino. Dober večer, Marselino. Kje pa si bil danes? Zunaj sem uganjal norčije. Prastara je zgodba, ki pravi vsakih 1000 let. Otrok, ki čudeže dela, rodi se na naš svet. Mama v solzah pustila, snegu je detece, na stopnišču cerkvenem, joj, kakšno gorje. Kliče se Marselino, kruh in vino, pravi čudež Marselino. Je pogumen in zabaven, je prijatelj. Kliče se Marselino, kruh in vino, pravi čudež Marselino. Vsi ga ljubijo, pozna bitja in ljudje. Bil je snežak in postal je junak.